Tudi z moje strani hvala lepa za tako prijetno najavo. Spoštovani predsednik Zveze veteranov za Slovenijo Ladislav Lipič, podpredsedniki, generalni sekretar, člani organov zveze, cenjeni veterani, spoštovani zbrani, gospe in gospodje. Veliko čast mi je, da vas lahko pozdravim v imenu Državnega sveta, drugega doma slovenskega parlamenta in prvega doma civilne družbe, ter seveda tudi v svojem imenu na tem krasnem dogodku ob 30. obletnici Zveze veteranov vojne za Slovenijo, ki je bila uradno ustanovljena na današnji dan pred 30 leti 1993. Torej. Osamosvojitvena vojna je bila prelomen in pogumen korak na poti k lastni državi, po kateri so naši predniki hrepeneli že stoletja. Do nje je pripeljala želja po decentralizaciji in demokratizaciji, želja po samostojnem odločanju, večstrankarskemu sistemu, po drugačnem, bolj suverenem in svobodnem življenju. Navsezadnje nas je do samostojne države pripeljala tudi modrost politike, ki je dojela, da je za enotnost naroda, za uspeh na plebiscitu ključna tudi njihova lastna enotnost, ne glede na različna mnenja, stališča, nazorske ali vrednostne razlike. Vsaka vojna je grda, ste dejali, spoštovani predsednik zveze, na najinem srečanju. Res je tako. Zato si moramo svoje različnosti navkljub ali pa prav zaradi nje nenehno prizadevati za ohranjanje temeljnih vrednot in vztrajati pri mirnem reševanju izzivov, še posebej tistih najpomembnejših, od katerih je odvisna prihodnost naše države in blaginja naroda, državljank in državljanov. Zato si moramo tudi vsak po svojih močeh prizadevati za ozaveščanje, za bolj strpno družbo in ohranjati spomin na preteklost. Vaše osnovno poslanstvo, negovanje spomina na osamosvojitveno vojno 1991, ki ga uresničujete z različnimi prireditvami, postavljajo in skrbijo za spominska obeležja, predvsem pa ohranjanjem stika z aktivnimi pripadniki teritorialne obrambe in tedanje milice je še vedno kako pomembno. Skrb za ohranjanje spomina izraža tudi vaša izdajateljska dejavnost. Dokumentirani in objavljeni podatki v 49 publikacijah, kateri avtori in soavtori ste, preprečujejo tako pozabo kot tudi manipulacijo preteklosti. Sodelovanje z izobraževalnimi institucijami, predvsem z osnovnimi šolami, strokovne ekskurzije za mlade in vodeni ogledi krajev povezanih z vojaško zgodovino in tehniko prav tako veliko doprinesejo k ozaveščanju. Veliko energije in časa vlagate tudi v sodelovanje s sorodnimi stanovskimi in vladnimi organizacijami, Zvezo policijskih veteranov, Društev Sever, Ministrstvom za notranje zadeve, Ministrstvom za obrambo in Slovensko vojsko. Predvsem pa nikoli ne pozabite na svoje ljudi. Verjamem, da je bil to vaš angažma v sodelovanju z Zvezo Sever ključen pri zagotavljanju zakonsko pridobljenih pravic iz zakona o vojnih veteranih. Močan segment vaše prepoznanosti predstavlja tudi humanitarna dejavnost. Poleg tega, da člani območnih združenj vzdržujejo stik s člani, ki so socialno ali zdravstveno ogroženi, ste na pomoč priskočili tudi v poplavah v Srbiji, potresu na Hrvaškem in ob nedavnih poplavah v Sloveniji. Za vašo skrb in prispevek se vam iskreno zahvaljujem. Spoštovani, razstava, ki bo danes odprla svoje vrata, je prva take vrste v samostojni Sloveniji. Čestitam vam, da ste uspeli povezati številne avtorje fotografij, zahvaljujem se tudi Muzeju vojaške zgodovine za pomoč pri postavitvi. Vsem vam, tako vodstvu zveze, kot vsem 57 območnim organizacijam širom Slovenije, vašim 24.518 članom, želim še uspešno delo. Naj spomin nikoli ne zamre. Vse dobro.